Rdeči pes, ki jaha ogromnega piščanca in plesoči kaktusi, ki so v resnici domači ljubljenčki. Če vam je Final Fantasy serija še neznana, so lahko ti pojavi na prvi pogled nenavadni, celo odbijajoči. A za poznavalce serije so nekaj normalnega, ne le to, predstavljajo eno izmed boljših sodobnih gaming izkušenj, ki pa vseeno pride z majhno mero nadležnosti. To je Final Fantasy VII Rebirth, akcijska igra vlog in drugi del trilogije iger, ki predstavljajo prenovo ikoničnega Final Fantasy VII iz leta 1997. Final Fantasy franšiza japonskega studija Square Enix je v svetu že desetletja splošno priznana in redno so FF igre nominirane za igre leta. Če serije vseeno ne poznate ali pa niste igrali predhodnika Final Fantasy VII Remake iz leta 2022, lahko kompleksna zgodba z desetine različnih likov na začetku deluje zmedeno. A kaj hitro boste s temi ikoničnimi liki, ki jih pogosto vidimo opodobljene na cosplay konvencijah, postali znanci. Aha, to je ta tip s tem dolgim mečem, sej tega sem pa nekje že videl. Igra se nadaljuje takoj po koncu remake-a, ko Cloud in druščina pobegnejo iz Midgarja. Zgodba bo hitro pripeljala do več, čakaj, kaj se zdaj dogaja, trenutkov, ki so me zanimali do te mere, da sem pogosto napredoval glavno zgodbo, če tudi stranske misije niso bile v celoti upravljene. Velik del tega zanimanja vodijo naprej glavni liki, ki jih spoznavamo tako v boju kot izven njega. Za razliko od prvega dela lahko zdaj v bitkah nadzorujemo veliko večji nabor karakterjev. Poleg Clouda, Aerith, Barretta in Tife lahko v svojem partiju sedaj igramo tudi kot Red 13 in Yuffie. Vsak lik ima svoj stil igranja in unikatne napade, med njimi pa lahko v boju poljubno menjujemo. Bojevanje s tem postane miks taktičnega planiranja in akcijskega pritiskanja gumbov. Osebno sem najraje igral s hitrimi ninja napadi kot Yuffie ali pa nadaleč prestreljeval nepridiprave z Barrettovim ikoničnim rokostrelom. Brilni sistem je izredno dodelan z različnimi napadi, uroki, možnostjo blokiranja in uporabo sodelovalnih napadov, ki jih je predstavil že DLC dodatek Intermission za FF7 Remake. Uporaba teh ne služi samo uničevanju naših nasprotnikov, ampak poglobi tudi odnos med Cloudom in njegovimi kompanjoni. Odnosi med liki so ključen del Rebirth izkušnje. Večino igre namreč odkrivamo skupaj s svojo druščino, s katero pademo v cel spekter različnih situacij. Na stranskih in glavnih misijah gremo skupaj na zmenke, vadimo vojaške vaje, igramo pasjo verzijo Rocket League in pospravljamo izgubljene segueje. Mini igre so presenetljivo dodelane, a kraljica teh je absolutno Queen's Blood. Igra s kartami je prevzela ogromen del mojega igralnega časa. Ure sem izdeloval svoj zmagovalni kupček, iskal kombinacije in zanimive nasprotnike. Vse skupaj me je vrglo nazaj v čas Witcher 3 in njegovega fantastičnega Gwenta. Enako kot pri Gwentu, me sedaj ne bi presenetilo, če se Square Enix odloči kraljično kri izdati kot samostojno igro. Velik del Queen's Blood igre je tudi kolekcija kart. Občutek, ko premagaš težkega nasprotnika in dobiš njegovo redko karto, mi je vedno znova bil vrhunec Rebirth izkušnje. Karte in nasprotniki pa so skriti po celem svetu. Iz linearnega odkrivanja Midgarja v remakeu je Rebirth za razliko sedaj igra odprtega sveta in ta svet je ogromen. Celo tako ogromen, da sem se v njem pogosto počutil majhnega, ampak na dober način, kot da družba živi in teče okoli mene neodvisno od mojih odločitev, kot da sem le del tega ogromnega sveta. Igralski svet je razdeljen na večje cone, ki jih lahko svobodno raziskujemo in med njimi prehajamo. Vsaka cona ima svoje aktivnosti, stranske misije, šefovske bitke in čokoboje, ogromne ptiče, ki jih lahko jahamo kot prevozna sredstva. Aktivnosti je ogromno in nikoli nisem čutil pritiska, da bi moral opraviti vse. Cone so tudi tematsko različne, od travnikov do puščav in močviri. Ta raznolikost jih naredi zanimive, a določeni igralni elementi v njih jih pogosto naredijo tudi nadležne. Nekatere animacije so v igri namreč izredno počasne. Kadar sem na primer prišel do stene za plezanje, sem se pogosto
kljub radovednosti raje obrnil v drugo smer. Animacija za plezanje je namreč lesena in počasna in vedno sem imel občutek, da zadeva enostavno traja predolgo. Ta upočasnitev dogajanja je bila prisotna tudi drugje v igri. Mini uganke, ki sploh niso predstavljale miselnega izziva, so zaradi upočasnjenih animacij pogosto delovale zgolj kot nepotrebna ovira, ki me spomni, da igram video igro in s tem prekine imerzijo, ki jo sama drugače tako čudovito pričara. Razumem, da stvar deluje kot prikrit zaslon za nalaganje naslednjih stopenj, a v igri, ki ima toliko čudovite vsebine, tovrstni momenti močno izstopajo. Svet Rebirtha je grafično čudovit. Zgodba velja za eno najboljših v gaming zgodovini in vse skupaj pa je podprto z odlično glasbeno podlago. Vedno, ko sem na primer zajahal svojega zvestega piščanca ali v bitki izgubljal proti neusmiljenemu šefu, je glasba znala te momente odlično izboljšati. Final Fantasy VII Rebirth je odličen drugi del trilogije, ki poskuša svet originalne sedmice popeljati v sodobni gaming in kakor kaže, ji uspeva. Če iščete celostno gaming izkušnjo s kompleksno, a čudovito zgodbo, je Rebirth pravi naslov, v katerem lahko brez težav pustite tudi 100 ur in več. A izkušnjo res vzamite kot izkušnjo. Prepustite se dogajanju, absurdnosti in akciji, ki vam jo igra ponuja. Ko zaključite, pa se pripravite, da boste začeli dnevno preverjati novice, kdaj bo končno izšel še tretji del končne fantazije.